šli v stik s partizani? So vas oni ja, mi smo blizu ene reke, reke Krke in blizu Kočevskih gozdov. In potem so se začeli, ko so pa videli, da smo na njihovi strani, so pa potem množično prihajali. Kako? In potem so bili še bratje tudi partizani. Aha. In tako. Aha, tako so vedeli, zato ker so bili ja, člani začeli vaši. So, pol iz vasi se je začelo, ne, ta je partizan na ski strani, on je na drugi strani in tako naprej. To se je razvedelo? To se je razvedelo, ja. In ko so prišli k vam, kako, kaj, ja, kaj so iskali? Ponavadi so prišli lačni in je mama jim vedno, mama jim je vedno spekla kruh, da so včasih mogli bežati hitro, ko so slišali, da, da pridejo domobranci in Italijani, so včasih na pol pečen kruh odnesli. Aha, se pravi, k vam so prišli ja, po in hrano? Ja, po hrano, pa prenočišče, pa take stvari, ne. Aha. Potem pa, to ne bom povedala, bom bolje vam povedala, zakaj. V kamero pa ne bi? Ne, ker to ni prav. Aha, prav. Ja. Kako ste pa vi se znašli med partizani? Ja, jaz sem pa bila taki bolj nemirna duša, nemirni otrok in sem bila vedno med njimi. Pa prepevala njihove partizanske pesmi in tako naprej. Aha. Na kakšen način pa so potovale informacije? Kako ste zvedeli novice? Ja, partizani so prišli pa so povedali tak, pa tak to se zgodilo. O radiju se sploh ni slišalo. Aha. Po vojni se spomnim, ko sem šla v vas, sem bila taki potepu bolj. In sem šla v vas gor in so govorili, veš, da je v Ameriki taka škatla, taka štirivoglata škatla in vse vidiš. No, zdaj se nam hecno zdi, ne, to je televizor bil, ne, ja. Kje se pa lahko mislil, še radija nismo vedeli, da je radio obstoje, ne, da bi še taka škatla, da lahko vse vidiš. A ste takrat vedeli za Hitlerja? Ste vedeli, kdo je Hitler? Nismo vedeli tako dobesedno, samo slišali smo, dok so bili Italijani, da Mussolini je propadil, je takrat bilo 43. leta, Mussolini je propadil, partizani so bili polno dvorišče, smo imeli partizanov in so se veselili, da je to bilo konec, samo kaj, potem pa prišlo še hujše. Nemci so bili pa še hujši. Kaj ste pa vedeli o Titu? Ste vedeli za Tita? Nič kaj dosti, ne spomnim se, da bi kaj dosti vedla o Titu. Po vojni ja, med vojno pa ne. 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 Tako da se ne spomnim, mogoče da so starši ali pa kdo drug vedel, ne. Mi otroci pa nismo. Danes je odnos do partizanstva se zelo spremenil, ne, v zadnjih nekaj letih. V dveh letih še sploh. Ja, kaj pa menite zdaj o tem odnosu javnosti, to, kar se v medijih dogaja? Ja, naj se pravično oceni partizanstvo in naj se pravično oceni domobranstvo. Vsi vejo, da so bili partizani zmagovalci, oni pa so bili, na žalost, okupatorji, ali kak naj rečem. Predali so se okupatorju, ne? Rupniku, pravzaprav. Isto smo pali, smo vragu izvili, zato smo molto izvili. Kako ste vi prišli v stik s partizani, da ste potem vstopali v njihove vrste? Ja, to je bil pa potem že nadaljevanje. Nekateri so seveda kmalo po okupaciji seveda šli v partizane, so začeli delati, se prav tako, kot je bilo, kakor se zdaj temu tudi reče, začeli organizirati, oziroma če so bili osumljeni, seveda so šli potem v ilegalo. No, ampak to je bilo kaj 41. leta. Ti ljudje so seveda potem iskali stike z tistimi, ki so bili še doma, se pravi, da so legalno delali in od njih seveda potem želeli pomoč, hrano, obleko in tako naprej. Ne. Seveda, orožje, če je bil tudi na razpolago, nekaj je bilo treba nekaj dobiti. Ne.
Kako ste ja, to na ta način, smo dobili tudi stike. Ti smo, ko so zaupali, meni so. Ne? Torej, vi ste ja. Na ta način pomagali? Ja, seveda. Z začetka sem pomagal, potem sem bil pa sam na tem, da sem moral jeti. Ne? Uh-huh. Poročil nismo imeli, no ja, kakšnih ne vem koliko divih poročil takih, seveda se, kar smo dobili, je bilo težko prenesti. Je bilo zelo, kar je bilo, je moralo biti zelo kratko napisano, seveda. To so bila sporočila po kuririh? Po kuririh, ja, pa poročevalc je prišel, ne, se je bilo že tudi tiskano, ne, to, kar je, kar se je dal dobiti delno iz ljubljanske pokrajine, ker tam so bile take. Delno so pa seveda tudi pa nas potem razmnoževali, pa napisali razne take poročijo, okrožnice, ne, seveda. Zato je bilo treba ogromno papirja, ne. Pa še tiste tiskarne so mogle biti skrite. Eden takih, ki je bil tla blizu, je bil Vengust Albin, ne, ta je bil že eden. To je bil tudi en moj znanc ali pa prijatelj. Pa še bliz tukaj doma bil, no, zdaj že umrl. A kaj ste pa takrat vedeli o Hitlerju? Ja, o Hitlerju, Hitlerju so. Ja, veste, kako bi rekel. To je, zdaj, to je pa čist moj posebno gledanje. Moj oče bil dober prijatelj z Ivanom Hribarjem, tem ljubljanskem županom. Ne. On je bil pa zelo kako navezan na Češko, Češko-Slovaško, ne. In je v tem dobil tudi poročilo, oziroma sporočila ali pa novice, kako je recimo na Češkem, ko so Nemci to zasedli, ne. In pisma sem jaz potem, ki jih je ta Hribar dobil in jih je mojemu očetu tudi posredoval, sem jih pa je bral. In sem tist prebiral in sem gledal tist in se mi je zdel, da je tist, kar je not napisan, da je ksirijo, pa streljajo, pa to, da je kruto, ampak sem mislil, da je tukaj, da pa najvrš ni, najvrš so to malo napihnili, ne, da je malo hujiš, ne. Potem, ko sem pa videl, pa se tla pri nas dogaja, je bilo pa tist zelo milo. Zelo milo je bilo pa pri nas neprimerno hujiše. Neprimerno, kojiče, kar se pa tam pisal takrat. To, no, takšno je gledanje, recimo moje gledanje, moje osebno gledanje na sistem Hitlerja. Čeprav sem jaz, ker sem znal nemško, seveda veliko bral nemške stvari, ne. Posebno me je njihova tehnika zanimala, ker je bila zelo na visoki stopni napram ostalem državam razvitem, recimo Amerika, Anglija ali Francija, kjerekoli vzameš, ne. Bila njihova tehnika, zmeram na višku, še zdaj se to veliko ponavlja, ne. In to me je zelo zanimal, me je impresioniral. Ampak ne glede na to, seveda, zame so ostali okupator in se z njim nisem, iz njihovo sistema seveda nisem strinjal. V bistvu, v glavnem mi rekel, smo vedeli to, da Nemci želijo zasesti več ali manj, ali pa imeti en nadvlado na celo Evropo, no, tako bi prav povedal. Ne. To je bila ena stvar in pa druga stvar, to se je že tudi vedel, to sem bral, no, saj jaz sem bral, ne. Je bil tist njihov drank na hvost, ne, se prav, pohod na vzhod. Ne. Kaj pa se je vedelo v Titu takrat? V Titu za svoje sem pa zelo malo vedel. To pa moram povedati, da sem zelo malo videl. Ni, ne vem, ni, do nas ni to dosti prišlo. Vedeli smo, da je naš vodja, kakšen je, kako je to pa. Zdaj, tudi ni bilo časa razmišljati, če bi tako temu rekel. Saj jaz ne, mogoče so drug bolj vedeli. Ja, na Dolenjskem ja, v Ljubljan tudi lahko bolj, ne. Tam so imeli bolj poročila, tam je bil štab in tako naprej, ne. Pa nas tega ni bilo. Tam je bilo bolj tako. Mogoče še bolj. Kaj pa vi menite o tem današnjem odnosu do partizanstva? Ja, to je zdaj že, tako da je reč odmaknen, da še ti so bili zraven, že velika drugač mislijo, kakor v resnic bilo. Ja,
Jaz se tako le zamislim te stvari, seveda. Več stvari je. Ena stvar je to, da so, seveda, jasno, da so tisti, ki so bili takrat proti, no, se teh ni več velik, ne. Ampak so dobro, so rehabilitirani, se pravi, nič več sem tega ne učita, tako kot je treba. Tisti, ki so za njim, ki so bili z njim v sorodu, otroci in tako naprej, vse stvari drugače predstavljajo. Res misle, da je bilo to, kaj ste vem, ena zarota, da vem, proti komu, ne, kar pa resnic ni bilo, saj takrat ne. In pa še ena stvar je to, jaz te stvari gledam, tisti, ki so nas takrat zasedli, so zdaj naš prijatelj. Potem se pa lahko mislite, kako te stvari izgledajo. Na praniku svobode stojimo, počasi zbedel pospomin. Ste pa prišli v stik s partizani? O ja, tu smo se, vse je bilo, pa so mitinge imeli. Pa so, ja, partizani so miting naredili, smo šli se v lese, celo vas je šlo nas, ki dolj smo, v malih lesih dolj smo imeli, ja, sem imel tiste skeče, pa tako, vse je bilo, vse ni bilo tako, mislim. Samo mirno smo kaj skrivaj delali, ne, da smo lahko šli. Pa smo zastavo dali za 1. maj. Na tle je bila ena lipa, velika lipa gor, pa na križišče gor, ampak tako rdeča, papirnata, ne. Ja, pa je bila le gor na vrhi, pa se je nam dobro zdel, kaj smo se, to smo to. Pa smo pa po hiših pisali. Je bila tam ena žitnikova vinska, iz tisto smo šli, da smo imeli ene konzervo, se je konzervili že posod, takrat jih pa ni bilo. Da smo barvo imeli, pa čopiče. Kaj pa ste pisali? Osvobodilna fronta, tisti Triglav smo naredili, pa O, pa F. Vse je bilo še zdaj, se še zdaj vidi kje. Ampak se nismo nikoli povedali tudi. Moja mama je bila tak politik, ona je bila tako na tekočem iz vsem, tako da so še polje rekli sestre od očeta mojega, ne. Ona je požrla moža, ne, ona je bila tak politik, se je on ljubil. Ja, sej smo tudi, tam, ki je bil ata moj, na Šic, tam so imeli radio, viste? Ampak pa so ga imeli v hosti nekaj skritega, ko so tam bil z mene hodili velikrat, ja. Druga smo bili pa tiste letake, so metali dvere in dol, za letake sem šla tudi pa na uro, ki po hosti, da smo jih dobili. Druga smo bili pa obveščen, sej so partizani hodili doskrat. Kaj ste pa vedeli o Hitlerju? O Hitlerju, ja. Na prvu smo tako rekli, na prvu so tako rekli, da Hitler je dober, revežem pomagati, bogataše pa pobija, ne. Še ste otroci, kaj smo otroci, ne. Potem so se pa začeli, že taborišča smo že vse vedeli, pa jih izseljuje, pa kaj se dela, ne. Ko smo bili pa poli na rabu, smo pa mi poli tako vse vedeli. So pa, to je bilo vse organizirano tam, to so bili tako, so vse vedeli, so vse povedali, ne, in tako so vse, mi smo vse vedeli. Mi smo vedeli, da za fronto, pa smo vedeli, kaj so se Nemci, kaj so jih ustavili, da niso mogli naprej. To se je skozi govorili, ne. Tako da, da niso morala nam zbila, ne. To, da smo vedeli, da enkrat se bo nehal, ne, da ni kar naprej, če dalje hoviš, pa če dalje bo. Kaj pa za Tito ta ste vedeli? Za Tito smo vedeli, vse smo ga imeli. Tipo smo imeli, vse smo imeli Titove zvezde take, iz usna, zrezana. Jaz sem je imela na poistlja, ki je noga od poistlja postavljena, da je poistlja gor stala na tisti zvezdi, da ne bi kdo ni šel, ne. Se veste, to je moglo biti vse tako skrito, ja. Kaj pa ste vedeli o Titu? Ja, pa smo vedeli smo Tito, smo vedeli tako, ne. Da nas je vse združil, da nismo nič več skregan, Srbi, Hrvati, da se borimo za to, a ne. Ja, vse smo vedeli, pa smo ga imeli na sliki, se je bilo od Tita slike dol metal, se smo imeli, vse smo imeli posod slike, smo imamo še zdaj slike. Kaj mislite zdaj o tem odnosu, ne, danes, do partizanstva in do... Veste kaj, svoji, recimo, tisti, ki smo ostali, premal svojim otrocem poveje, dopoveje se mojim že. Naš otrok že ve, naš otrok se ne boje nič spremine. Ampak tabel, ma je pa otroke tako zaučene, sej se nam kol povedali, da so bili oni, no,
Ja, seveda, kateri starši bojo po otrok in povedali, da so bili oni slabi, ne, se veste. Pa se spomnijo, pa himne so imeli, pa vse nič niso, tabel niso nič imeli, bene himne, kakšne. Pa se je naredili tam v Kanadi, so sem prišli s tisto himno, dejte na mir. Tabel niso nič imeli med vojsko, tabel niso imeli. Vsi so bili sam tak, niso znali napobrat pa napopisa, doje pa bi vse ne bi bene. Tle, če pogledate, vse okoli so bili sami troti. Ja. Pa se jih pa oblek, pa obul, pa pil so lahko, pa kar so tli sedeli, pa vseh, pa fari so jih. Mi smo bili tazga župnika Jeraša tam na Krki, da nekaj groznega, on je vse organiziral, vse to. Kapal. Jaz vam bom povedala tako, da naši, ki so bili na vlade, so premalo so bili odločni, nikoli niso čez tabele odrihali, nikoli niso nič povedali, kaj so delali. Se imajo sto dokazov, čisto se imajo, pa so kar potišali. Tam so bili samo strici pa tete. Tu so se vsi gor spravili, ne vem, znali so se urin zraven. To je potem pa vse prišlo pa še iz Amerike. Na dvorišču smo imeli partizanov in so se veselili, da je to bilo konec, samo kaj, pol pa prišlo še hujše. Nemci so bili pa še hujši. In kaj ste vedeli? Ja, na dvorišču smo imeli, prej nisem htela reči, na dvorišču smo imeli taki sod, recimo, ko imajo za muzikanti včas tolčejo po njim, sod in tam so si partizani kuhali pa. Že veste, kaj mislim, kaj so si drgnili stran. Uši. Ja. Tak ob robovih, kar takem nož je šel, pa tak drgnul. Ja, taki reveč so bili eni polni tega, polni. Grozno. In tam so potem kuhali na tistih. Potem se spomnim, enkrat je bilo, mi smo bili, tak je bila hiša, da se je točno videlo glitko, ko bi gledal tule zdaj na en hribček, na eno cirkuco. V tisti cirkuci so pa bili sami belogardisti. In seveda, partizani so prišli po noči, partizani so po noči odšli. In neprevidnost partizanov je prižgal cigareto in se je videlo. In so pol streljali bombe, pa vse take stvari. Dogodek je bil, da sem dobil za nalogo, da naj odpeljem iz tovarne, iz Jarške tovarne, no, kako se že imenuje, no, se zdaj že ni več, platno, oziroma blago, ne, blago. Indoplati. Ja, in je bilo treba dobiti kamion, ljudi. Ja, in pa seveda tja odpeljati, pa obveščevalno zorganizirati. In potem je tja iz tistmo kamionom naložiti, pa odpeljati. No, to je uspelo. No, seveda, v tej tovarni je bilo 18 soldatov še povrhu zga, nemških seveda. No, nam je pa uspelo to, da smo tako čist na legalen način to ven odpeljali. Oziroma, jaz sem odpeljal, no, se sem jaz tudi vozil, jaz sem tudi kamion dobil. Ja, bil sem že takrat v partizanah, ja. Ti smo naložili in potem sem odpeljal gor na moraško stran, že je. S partizani so pa bili, so bili pa tale vozovci, ki so bili, so pa zmerno hodili tle ob vasa, ne. Pa sem je pa tudi dovoljenje dal, da sem imela, pa sem ga dala v plaščik noter v pas, sem ga noter skozi svrkljala, ne, da če bi me dobili, ne, partizani, ne, sveti, tudi partizani niso vsi poznali, ne, da bi lahko partizani pokazala. Kaj ste dobili to? Zato, da sem lahko šla v Ivančno Gorico. A, dovoljenje. Tam sem pa jaz imela teto. Ja, pa moja teta je bila fajn bila. Mož je bil pa fajn rdeč od nje. Tako sem dobila tobak, pa dobila sem tudi sol pa cukr za nas. Pa je rekla, teta se bi ti več dala, je rekla, pa boš dala tistim v hosti. Ne? Pa sem rekla, nič ne bi dala nobenu, sem rekla, mi imamo njimovi, nič ki njimovi, kaj sem rekla, pa če kmetim daš tobak, pa vse dobiš, ne? Od masti do vsega. Tako da sem šla večkrat, pa sem dobila, pa
tako. Pa sem pa letake sem. Ja, pa sem šla po vsak dan hmaš, zjutraj. Zato, ker sem imela toliko letakov, da sem jih med poti raztresala, pa sem jih še v cerkvi raztresla. Letake? Kakšne letake? Tisto svobodilna fronta, pa vse tisto sem jih dobila. Miha pa tle zverje prinesla, Bregar Miha pa je rekel, tole moraš raznesti. Pa sem jaz rekla, mama, le tako mrzlo, pa je prav, moraš, veš, koliko ljudi je življenje stavilo za to, da so to naredili, to se mora raznesti. Tako sem raznašala tiste. Ko sem v cerko hodila zjutraj, pa tako sem v snegu, pa se veste, ko sem vita čas oblečen, kikle smo imeli, dupe mu takrat slačeno vedem. Sem raztresala tiste, pa zmerno sem šla ta zadnja vrste, če je ktera me dohitela, ko smo šli po gazu, ne ta čas ni bilo asfalta. Pa sem se zmerno, da se me čelje razvezal, da sem bila ta zadnja, da sem bila. Pa še tako sem v cerkvi kašnjega pustila, kašnj tist listik, pa sem bila, o, poglej, ko smo šli, kje ni bilo, zdaj je pa žene. Oh. Thank you.